Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo žonglirali s sadjem. Dejstvo je, da pri meni je bil en gospod in dejstvo je, da za zajtrk poje hruško, potem en jabolk, potem pa skoraj nič ne je in v glavnem ne more shujšati. Sem rekla, očitno je čas, da posnamem video o tej smeri, o sadju, pa vem, da sem že o tem govorila, ampak. A ste vedeli, da ima banana glikemični indeks 60 in to bi lahko primerjali skoraj da s torto? Toliko veliko sladkorja ima, to je čisti škrob. Vem, da banane se propagirajo, da so fajn, da jih uživamo, ker imajo ogromno kalija, ampak, a veste, kje je ogromno kalija? Vsakmu peteršilju ga je več kot v banani, v regratu ga je več, povsod ga je več, v bistvu kalij, ki je pa potreben za to, da odvaja vodo iz telesa, sigurno, če boste uživali banane, ne boste poskrbeli za to, da gre voda iz telesa ven. Tako da, dajmo danes glikemični indeks sadja in zakaj v večernih urah ni pametno uživati sadja. Obstajata pa dva sadeža, ki sta pa v bistvu pametno, da jih uživate, ampak, no in zdaj, katere dva sta ta? Ena je grenivka. Grenivka vsebuje snov, imenuje se bromelain, ravno tako pa ananas. To sta dva sadeža, ki vsebuje ta snov, ki dejansko topi maščobo. Ampak, če mi zvečer uživamo velike količine grenivk ali ananasa, se spet zredimo. Ker ananas ima glikemični indeks odvisno sicer koliko je zrel, ampak med 55, 60, 65, v bistvu ogromna sladkorja. Grenivka, se pravi, bolj kot je kisla, nižji glikemični indeks ima, recimo te velike grenivke, pa melo, te imajo glikemični indeks 25, potem pa bolj kot so zrele, rdeče, bolj imajo podoben glikemični indeks, recimo jaz zdaj tukaj gledam v knjigi, ko imajo hormoni žur, kot ga imajo recimo pomaranče, pomaranče ga pa imajo tam okrog 40. To pomeni, da dejansko, čeprav jemo zdravo hrano, se zredimo. Jabolka in hruška dejansko niso primerna za zvečer, ker vsebujejo glikemični indeks okrog 70 in ne vsebujejo nič beljakovin. No in zdaj pa pojmo, da vam razložim, kako uživati in kdaj uživati sadje. Tisti, ki me več da časa že sledite, veste, da nič kaj veliko ne govorim o sadju, a je to tako? V bistvu sadje ga lahko uživate recimo pri zajtrku, ampak ne pozabite, da rabite beljakovine. Lahko ga uživate kot dopoldanska malca, ampak ne pozabite, da potrebujete zraven beljakovine. In zdaj, kaj vam priporočam, da jeste zraven? No, tukaj imam v bistvu eno mešanco oreščkov in dejansko jaz ven zbiram, a veste kaj? Ven zbiram indijske oreščke. Ampak zakaj jih ven zbiram? Ne zato, da jih pojem, ampak dejstvo je, da indijski oreščki imajo približno trikrat več sladkorja, kot imajo pa mandlji. Tako da v bistvu so mandlji veliko boljša izbira, recimo tudi brazilski oreščki so dobra izbira, pa lešniki so dobra izbira, ker imajo glikemični indeks okrog 15, nekaj taga. Medtem, ko indijski oreščki imajo pa glikemični indeks, zdaj to je moja razlaga, ker imajo trikrat več sladkorja kot mandlji, in če imajo mandlji glikemični indeks 15, pomeni, da indijski oreščki imajo glikemični indeks 35, minimalno. Jaz sem zelo občutljiva na sladkor in točno vem, kaj se dogaja v mojem telesu. In seveda, te indijski oreščki so tako lažji jih je pojest. In vem, da včasih sem pojedla recimo pest teh oreščkov in me je začel takole gor, tako, ko bi me ščemel nad očmi. In točno vem, kdaj meni sladkor pade, ko me tukaj v krog oči nekaj se začne dogajati. No, zdaj pa, a lahko pa jemo arašide? Lahko, brez problema, ampak jemo pa vedno nepražene. Se pravi, te, ki so vakumsko pakirani, ki so praženi, absolutno niso ta pravi, ker pod prvo dobre maščobe oksidirajo, pod drugo so pa zaradi tega, ker so termično obdelani, se jim glikemični indeks zviša.
No, zdaj pa, če pogledamo, kakšna kombinacija bi bila dobra, recimo, za uživanje grenivk. Če boste pili zvečer grenivke in sok, se boste zredili. Če pa naredite, recimo, solato iz koromača in olupite grenivko, pa date čez sok iz grenivke, to je pa v bistvu dobra zadeva. S tem pa, da zraven date še skuto, pa date še zraven avokado, nastane res krasna, krasna večerja. Banana ni primerna za večerjo, nikakor ne, ker ima previsok glikemični indeks. Zdaj pa recimo, če bi pa radi pospešili hujšanje, pa veste, pa imate mogoče na nekje pri roki ananas, a veste, kaj pa v tem primeru naredite? Poleg ananasa jeste oreščke, pa ne indijske, indijske stran poberete, ampak jeste orehe, pa kakšen brazilski orešček, pa arašide. In to je pa lahko tudi večerja, in če čez popijete recimo jogurt, imate odlično večerjo tudi za hujšanje. Tako da zdaj jaz imam tukaj pred sabo pač tale sadje. Tako da v glavnem, če pogledamo, sadje ima ogromno vitaminov, mineralov, antioksidantov, je potrebno. In izjema je pa absolutno vijolično sadje oziroma sadje, ki je kislo. Limone, kadarkoli, kakorkoli želite. In druga zadeva, gozdni sadeži, borovnice, brusnice, maline, tega lahko pojeste brez problema, tudi zvečer, ampak dajte čez skuto ali pa jogurt ali pa poleg oreščke, zaradi tega, da ostane sladkor v ravnovesju. No, in zdaj, če gremo pa naprej s tole našo večerjo, kaj je pa potrebno pol zvečer obvezno, a ne zdaj? Načeloma ponoči se gradijo hormoni, ki nas obnavljajo, ponoči se gradi hormon DHEA, ki topi maščobo na trebuhu in v bistvu rabimo nujno omega-3 maščobno kislino. Zdaj pa omega-3 maščobno kislino pa pač v sadju ne dobimo, je nemogoče dobiti omega-3 s sadjem. In seveda obstaja pa omega-3 rastlinskega izvora, to je lanjeno seme. Ampak ta ne deluje. Ne dovolite si, da vas zavede, in o tem bom posnela naslednji video, samo o omegi-3. Tukaj bom samo omenila, ampak v glavnem, maščobna kislina iz lanenega semena ali pa iz bučnega semena ali pa iz olivnega olja, olivno olje iz oliv. Ta maščobna kislina se samo približno 4% spremeni v druge oblike, ki so potrebne za topljenje maščob na trebuhu. Tako da bodite pozorni, če že kupujete omega-3 kot prehransko dopolnilo, menda ne boste kupili maščobno kislino iz lanenega semena, ker tega pa res ne rabite kot prehransko dopolnilo. No in zvečer, če vi želite, da vaši hormoni maksimalno delujejo, je potrebno, da jeste beljakovine. Se pravi, sadje ni primerna večerja, ker v nasprotnem primeru boste samo šli na rezen in se boste čudili sami sebi, kako to, da ne morem shujšati. No, recimo grozdje. Zdaj lepo, grozdje je že zrelo, bo zrelo in dejstvo je, da grozdje ima glikemični indeks 45. To je res ogromno in bolj kot ješ grozdje, bolj greš na rezen. Zdaj mogoče se vprašate, kaj pa jesti? Kaj pa predelano grozdje, recimo vino? Ja, vino ima ravno tako vse sladkor, tako da vino poleg obroka pomaga pri tem, da se želodčna kislina poveča. Ko se poveča želodčna kislina, avtomatično boš prebavte beljakovine. In smo spet pri tem, potrebne so beljakovine. Za večerjo, kaj lahko pojeste za večerjo? Tisti, ki ste vse jedi, lahko zvečer pripravite recimo par koščkov pršuta, date nekaj oliv, nekaj sira in je to vaša večerja brez kruha. Tisti, ki pa ne jeste živalskih beljakovin, imate pa mečkan večji izziv, ker v bistvu vam pa ne ostane nič kaj drugega kot mogoče mandljevo mleko z ovsenimi kosmiči, to bi šlo. Mogoče lahko popražite recimo marele so zdajle, pa zraven pojeste nekaj od zelenjave, to bi šlo za večerjo.
Se pravi, tisti, ki ne jeste nič živalskih beljakovin, niti mlečnih izdelkov, morate dejansko premisliti, kje boste dobili zadostno količino beljakovin in hkrati B vitamina. Zdaj smo pa že naprej. Ali sadje vsebuje B vitamin? Zelo majhne količine. B vitamina ne več dobimo pač v mlečnih izdelkih ali pa v drugi beljakovinski hrani. Zdaj pa, zakaj je ta B vitamin tako ključnega pomena? Kdor ima pomankanje B vitamina, nima vžigalce. Nima vžigalce in lejte, jaz, če si predstavljate, da imam jaz pred sabo kup papirja za skurt in samo pozitivno razmišljam, skur se, ne bo nič pomagal. Jaz dejansko rabim vžigalco in eno od teh vžigalc v celici, da se odvečna maščoba skuri, je prav vitamin B6. Ki ga dobimo dejansko v mlečnih izdelkih, v beljakovinski hrani, tudi v jajcih, ker v bistvu na ta način dobimo ključne te hranilne snovi, ki jih naše telo potrebuje. Tako da bodite res pozorni, lejte, tisti, ki bi radi shujšali, ko imajo hormoni žur, tukaj noter imate vse to opisan, kar govorim v videih, in dejstvo je, da glikemični indeks je ključen. In zadnjič mi je ena gospa napisala, končno sem najdla ta prav jogurt za sebe. Ja, logično, z mango. Z okusom mango ima glikemični indeks 60. In dejstvo je, da je to jogurt, ki je poln cukra. Tako da stran s sadnimi jogurti, če imate radi sadne okuse, si zjutraj pripravite mogoče jogurt, pa zmiksate noter zmrznjene gozdne sadeže in nastane sadni jogurt. Nikakor pa ne pripravljene sadne jogurte, ker dajte prebrati deklaracijo, menda to berete. Lejte, če piše 15 gramov sladkorja na en deci, je pa kaj to pomeni? To pomeni 3 žlice cukra na en deci jogurta. Tako da, kupujte jogurt, ki vsebuje 5 gramov sladkorja na 100 gramov, v bistvu sladkorja v jogurtu, zaradi konzervansa, kot konzervans. Tako da, to je še v redu, vse, kar je več, ni primerno za vas. Dajte brati deklaracije, bodite pozorni na to, kaj kupujete, ker v bistvu ne vedi vnašate mogoče v svoje telo nekaj, kar vaše telo absolutno ne potrebuje. Zavedajte se, vaše telo je svetišče, ne smetišče. In zato, ker je svetišče, ga hranite zdravo hrano, dovolj pijete, dovolj spite, poskrbite za vse tisto, kar veča vašo vibracijo in vse tisto, kar vidite, da vam povzroča stres in tudi hrana, ki vam niža vibracijo, dajte to stran. Boste videli, ja, življenje vas lahko podpre, ko imate vi sebe radi. Imajte se radi.